Izlet goričkih plesov so vključili starejši ples Štajeriš s Porabja in mlajše plese Gorički valček, Šotiš, Pajeriš in Špancirpolko. Niso se mogli odreči tudi madžarskemu plesu Čardašu, ki je popestril in oživil njihovo druženje na vajah. Avtorici odrske postavitve sta Ida Tolšek in Dunja Gorišek, avtorica glasbene priredbe pa je Helena Bibic.